Zdravo! Koptu. Maja, to sta pa Peter, pa Robi. Maja. Ajde, Rita, na koptu. Ja. Pa prije ta zvečerna kres. Ja. Pa se lako tam dobimo, da tam koptu spijemo. Dobro, prije. Dobro. Ja. Vidi, zdaj vsakim diskam, ki je pa, se zanima to. Sva me smešna. Pa taki črni lase ima, kraže ste, pa furo oči. Res, kje pa si na to srečala? Viš kaj, k stricu hodi po mleko večkrat, pa je prišla. Gor krbanco? Po mleko praviš? Super, ti si tudi super, ne? Frizura, grozna gra. Pa super, je, no. Daj. Poj, gremo, počasi pa si se zmenila z njim. Aha, je rekel, da prišel. Jaz tudi, veš. Se tega vam predstavlja, veš, super, bo po mojem možu. Super. Iste kresne noči. Iste kresne noči. Povdejala si na ljubi. Tiste krisne noči, vse ob ognju se zgodi. Tiste krisne noči, tiste krisne noči, da si smejala se mi ti. A takrat začutil sem toplino svojega srca, dejala si. Le ti si edini in če bodi, res ljubim te, le tu priznaj in za roko me primi in začutil boš toplino svojega srca. Zadnjem udarcu bura, točno 6 po srednjem evropskem času. Začinajo se vse danja poročila, kakor tudi ljubezenske zgodbe. Tukaj, prav na tem mestu, se je leta 1982 začela ena velika tragedija. Tukaj so zažgali čarovnico iz Oza. Še nekaj, danes je dan ljubezni, zato bo treba obleči dolge gate, fantje, ker bo zelo mrzlo in bo vas bilo od spode pa od zgoraj. Pa še po glavi, malenkost, oblekli si bote dolge gate. Za konec poročil pa predlagam, da ekonomsko propagandni program. Adio! Ne. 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 Ne.
Soga, silca, prespodnje. Ajmo, miri, to miri, to miri. Tuda, ljudi, majko, smiri. Ne, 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 Ja. Maja je šla s svojo prijateljico Katjo na ta kriz, ki sta bile vsaka zmenjene s svojim frajerjem in na koncu sta ugotovile, da je to v bistvu ene in isti fant, vid. Katja. Borut. S tem se zgodba zaključi. Jaz pa lahko snamem svojo masko in sem spet Katja. Bye, bye.